Spomenik je posvečen 1250 padlim žrtvam fašističnega nasilja med drugo svetovno vojno v Beli krajini, ki so svoje življenja žrtvovali za svobodo, je podaril slavnostni govornik metliški župan Darko Zevnik. Ne smemo pozabiti, da so bile to matere, hčere, očetje, sinovi, možje in žene. S tem pa so žrtve postale tudi njihove družine. Ljudje, rojeni po drugi svetovni vojni, tako Zevnik, si težko predstavljamo grozote, ki so jih doživljale družine med vojno. Belokranjci smo lahko več kot ponosni na naš prispevek k narodno-osvobodilnem boju. Bela krajina je bila med leti 1943 in 1945 srce Slovenije. V Črnomlju so se rodile vse državotvorne inštitucije, naj naštejem samo nekatere. Narodno-osvobodilni svet, Denarni zavod Slovenije, ter kulturne in znanstvene organizacije. S tem smo postali enakovreden del takratne države, je poudaril Zevnik in obenem spomnil še na osamosvojitveno vojno pred dobrimi 20 leti. Takrat pa smo Slovenci, enotni kot nikoli prej in žal tudi nikoli kasneje, z odločnim da na plebiscitu in odločnim ne takratni zvezni vladi in njeni vojski, ubranili in si izborili samostojnost Republike Slovenije. Vse to pa ne bi bilo možno brez trdnih temeljev, ki so jih postavili naši predniki v drugi svetovni vojni, je še izpostavil Zevnik.